Radio Rubin in 62 minut. Lepo pozdravljeni, cenjeni poslušalke in poslušalci. Dober dan želim, Erika Koncut. Danes se ponovno podamo v igralske vode. Tokrat je naš gost, mladi član ansambla SNG Nova Gorica, Matija Rupel. Pričniva ta pogovor kar z vprašanjem, kdo kaj vas je pripeljalo do odločitve, da postanete profesionalni igralec? Ja, to je zanimivo, ker pred kratkim sem nekaj sanjal in sem se v bistvu spomnil na en svoj spomin. In sicer ne vem, kaj je bila priložnost, ampak vem, da smo vsi iz vasi brali neke odlomke v cerkvi za pultom, z mikrofonom. In ravno, ko sem jaz šel, se odpravil na branje, je mikrofon crknul. In sem se spomnil, zdaj ne vem, če poznate, verjetno se kdo spomni, no, filma Moby Dick, ko Orson Welles na prižnici z nekim takim donečim glasom pridga. Pa sem se na njega spomnil in šel s tem. No. Malo sem si predstavljal, da sem on. Se pravi, na nek način, kako bi rekel, takrat sem že užival v tem, nisem pa še vedel, da dejansko bo to moja pot. Mislim, da me to spremlja že zelo dolgo. Jaz recimo, že kot zelo mali, sem rajši gledal filme kot risanke. In mislim, da pravega odgovora ni, zakaj sem šel, mislim, kdaj sem šel v to. Ključno vprašanje je, zakaj. To je pa prezahtevno za me. Mislim, da mogoče ob koncu kariere bom malo boljše vedel prave razloge. Brala sem, da ste bolj stremežljive narave, ste se zato podali v kraljske vode, torej da se spopadete frontalno s tem vidikom vašega karakterja. Ja, da gre človek v bistvu proti sebi, ne? Tako kot pravijo, da je cljavc gre za logopeda. Ne? Nekaj je na tem, definitivno. Ker jaz še vedno to je zelo zanimivo, recimo ena izkušnja, lanska izkušnja, no, konc koncev. Jaz, če vem, kakšna je moja naloga in lahko vse skupaj si obrazložim z neko zgodbo, se pravi z nekim karakterjem, z neko vlogo, potem ni problema. Če pa moram jaz sam, da sem jaz nastopajoči, se pravi Matija, da mora kaj povedati, sem še vedno v škripcih, no. Še vedno so kakšne mučne pauze, začnem jecleti in me postane sram in tako dalje. Tako da definitivno je, sram je en velik motor celotne zadeve, po mojem. Če ne bi bili igralec, kaj bi bili? Ja, mene odvedno zanima zgodovina ob teatru in je precej povezano konc koncev, ker zgodovina me zanima. V bistvu me ne zanimajo letnice, zanima me, kako se je človek počutil v določenem obdobju. Ne? Se pravi, še vedno je človek v ospredju. Tako da jaz mislim, da bi bil nekje tam, no? Nekje v zgodovini ali antropologiji. Mogoče bi šel celo dlje in v kakšni psihiatriji. Upam, da na strani diplomirancev in ne hospitaliziranih, no. Tam nekje bi se po mojem znašel, ker ja, si ne predstavljam, da bi karkoli drugega počel. No, seveda, če bi se mi odprla možnost, če bi imel izkušnje, verjetno bi bil tudi dober gozdar, no, si predstavljam. Igralec Matija Rupel je današnji gost na radiju Robin. Zanimivo je, kako igralci opišete vsak po svoje čarobnost igralstva gledališča. Kako bi pa vi opisali ta čar? Verjetno, ja, recimo, to je nekako moja filozofija, moje čutenje sveta. Jaz mislim, da človek je iznašel umetnost takrat, ko je rabil si postaviti neko ogledalo, se pogledati od zunaj. Ne? In ker se tega ne da zares početi, je začel z muziko, skulpturo, slikanjem in tudi z igranjem. In na nek način je to neko iskanje samega sebe, konc koncu. Zdaj pa ni tako mistično ali komplicirano, kakor zveni.
Gre predvsem za to, da raziskuješ samega sebe. In čar gledališča je v mojem gledanju ravno to, da skozi oči drugih, ker poskušaš vstopati v druge situacije, v namišljena življenja, da skozi te druge oči, druge poglede, konc koncu vidiš sebe z distanco, ne, kar je najboljše za rast, za izboljšave in tako dalje. In predvsem pa ni travmatično, ne. Če bi jaz v vsaki predstavi moral igrati samega sebe, verjetno bi zelo hitro pristal na tabletih ali bi nehal igrati in tako dalje, ne. Konec koncu ima tudi neko terapevtsko moč vse skupaj. Ampak zdaj, da poenostavim, mislim, da je čar gledališča ravno to, da če sem gledalec, pozabim na se, pozabim na svoj dan, na čas in prostor, v katerem sem, in se predstavim nekam drugam, in me to konec koncev zabava, bogati, žalosti, ampak brez hudih posledic, kar je neka vrsta ritual, če tako pogledamo. Zdaj mogoče preveč pripisujem celotne zadeve. Enostavnejši odgovor bi bil zabava, ne? Konec koncev vsej rečemo igra, tako dogajajo na odru kot otroškemu početju, ne? Tako da igranje. 20 vlog je za vami v novogoriškem gledališču, na katero ste še posebej ponosni, bi jo dali v okvir na častno mesto. No, definitivno moram eno, ja, častno mesto ima tale gospa, mama, nona, teta, karkoli že je iz realistov. Tale moja krašovka, imenujemo jo. Ja, ona si zasluži definitivno veliko medaljo. Zdaj, čisto odkrito povedano, razen tega, moram reči, da vloga, na katero sem najbolj ponosen, je vloga, ki ni bila niti še profesionalna, je iz časa akademije. In je na zelo visokem mestu, tako da vsakič, ko razmišljam, a mi je kaj uspelo ali ne, a sem dobro pravo nalogo, a sem se poglobil, vedno vse primerjam s tisto vlogo, s tistim jazom. In moram reči, da nisem nikoli zares prišel na isto raven s tisto vlogo. Malce sem tak mogoče perfekcionist ali mogoče se ne znam zadovoljiti, ampak ja, težko odgovorim zares, ker sem, če bi zdaj le moral zaključiti kariero, vem, da je ne bi mogel, ker vem, da nisem še dosegel ene vloge, ki bi bila častna, ki bi lahko rekel, to je to. Ne? Seveda so pa vloge, ki so mi izredno ljube. Sem imel obdobje, ko sem živali igral, recimo leva v Čarovniku iz Oza ali mačka v Zmaju. In te vloge imajo zelo posebno mesto. Sem zelo užival v njih in so mi veliko dale, ogromno sem se zabaval. V bistvu samim sabo, no, tako. Znal sam ga sebe nasmejati. Matija Rupel, katere vloge bi se še posebej razveselili igrati? Ja, ogromno je teh. Ogromno. Za ene sem premlad, za ene sem prestar, ampak vedno nekaj novega se najde. Vedno ne vem, izvem za kakšno življenjsko zgodbo ali preberem kakšen tekst, pa se mi zazdi, evo, to je treba nujno uprizoriti. In tako da, veste kaj, še vedno
So neki klasiki, ne? So neke, ena tradicija umetnosti, gledališke umetnosti, ki je nenadkriljiva in večna na nek način, ker nikoli ne zastari, ne? Ala Shakespeare ali pa kakšen Euripid. In, tako da zelo rad bi nekaj od tega. Evo, recimo Kralj Lir. Tako, da vam dam en konkreten odgovor. To se mi zdi, da bi z velikim užitkom igral. Zanimiv vidik vašega ustvarjanja je spopadanje z zamejskim naglasom. Ja, pa še kdaj pa kdaj butne. To je recimo moj ena velika ovira, no? V mojem študiju, ker to sem že sicer v magistrski pisal, ampak prvi letnik in mogoče celo drug letnik akademije sem jaz bolj ko ne molčal, ker se mi je zazdelo, da se mi vsi muzajo, ko spregovorim, tako da se mi malo posmehujejo. Ne? In v bistvu Eno tako razsvetljenje mi je dal Boris Kavaca, ko ga je moja mentorca povabila k klasu dramske igre in je rekel, naj vsak od nas pove, kaj nas najbolj trenutno pesti, mori in tako dalje. In jaz sem rekel, da ne znam govoriti. Pa mi je on prvi rekel, ja pa veš, da jaz tega ne slišim, pa sem jaz tudi od tam dol. In takrat je eno veliko breme odpadlo. Je pa bilo ogromno, ogromno dela za tem, ker vse veste, naš dialekt je precej specifičen, pa ogromno italijanščine je v njem in tako dalje. Pa zelo rad vedno povem, da ko sem bil mali, je v bistvu učiteljica moji mami rekla, da dvomi, da bom jaz kadarkoli govoril zares slovensko. No. Tako da to je ena taka, recimo, zmaga v mojem življenju. Ne moremo mimo tega korona časa, kako ga vi doživljate? Ja, to pa verjetno podobno kot marsikdo. Moram reči, da je seveda težko, ker človek je konec koncev navajen na eno življenje, imenujemo jo tudi rutino, ne? In trenutna situacija je zamajala vse gotovosti, ki jih ima človek, pa naj bojo še tako banalne. In na začetku, ko se je vse skupaj pojavilo in začelo razvijati, moram reči, da sem bil zelo izgubljen. Nisem točno vedel, kaj naj, in sem tudi že gledal na zavodu za zaposlovanje, kaj se za ene službe ponujejo, ker se mi je zazdelo, da ni več prihodnosti zame. Zdaj moram reči, da mi je veliko lažje. Zdaj delam na sebi, razmišljam, kaj bi lahko še počel v teatru, kaj me zanima. In to je to, čakamo na začetek, zdaj se nekaj obeta, ne bom nič kaj več povedal, ker sem malce vraževeren, ampak zgleda, da bi lahko zelo hitro že začel z vajami novimi, za nov študij. Tako da, lejte, v bistvu je eno ogromno, eno dolgo čakanje, eno veliko čakanje na normalizacijo. Ne? Z vsemi težavami, ki jih vse to prinaša, stiskami, osebnimi in tako dalje. Jaz moram reči, da sem nekaj premagal v sebi in sem začel se pogovarjati z ljudmi. Zelo me zanima, kako se ostali ljudje počutijo, da vidim, da nisem sam, da lahko še svojo povem in tako dalje. Se mi zdi, da še nikoli kot zdaj nisem začutil, kako je družba pomembna, kako smo vsi ljudje eden drugemu pomembni in dragoceni. Radi se poigravate z besedami, med zanimivimi vašimi frazami je tudi, če vas kdo žuli, ga sezujte. Kaj ste želeli sporočiti s tem? Predvsem
Zaradi časa, ki ga živimo, ne, se mi zdi, ogromno je enega nelagodja, tudi sovraštvo se pojavlja, mržnja in tako dalje. Pa se mi zdi, da vsakič, ko se neki tazga začne, da je potrebno samo en korak nazaj narediti, pa že vidiš stvar, se stvar zmanjša, postane manj grozna in tako dalje. To recimo. Torej, bi raje stopili v čevlje Borisa Cavazze ali Zlatka Šugmana? Čakajte, hiter odgovor. Cavazze. Veste, on ima status legende, pa je še živ, ne? To je malce protislovje. On je bil na ladji, on je boks treniral, on je zrastel v veliko zvezdo igralstva v Jugoslaviji, ne samo v Sloveniji. Poleg tega pa, mislim, to je človek z neskončnim šarmom in karizmo. Tako da, ja, pa nič, ne pravim, da Šugman nima tega, ampak kako bi rekel, no, Cavazze je vendarle Cavazze, ali kako naj se izrazim. Ostaniva pri šarmu, Sean Connery ali Clint Eastwood? Clint Eastwood, absolutno. To, kar sem prej omenjal, da sem rajši filme gledal kot risanke, jaz imam tega, se pravi, kako je v slovenščini, no, The Good, The Bad and The Ugly, to je film, ki ga znam na pamet. Vsako repliko znam, ker sem, mislim, da ko sem bil 4 leta, se že zaljubil v film in seveda v Clinta Eastwooda. Kako pa Clint Eastwooda danes cenite kot režiserja? Ja, seveda. Cenim ga zelo, ker on je, veste, tale njegova figura, kako se je začela njegova igralska karijera, to je bilo precej linearna stvar, konc koncev, če pogledamo nazaj, bolj ko ne, govorili so za njega, da ima 2 izraza, s klobukom in brez. Ne? Potem je pa on dokazal, da za tem skriva ogromno drugega in mislim, da je občudovanja vreden režiser, še posebno, ker zna vsakič drugo zgodbo podati na način, ki se tisti zgodbi pritiče. Ne opažam nekih velikih, kako bi rekel, prej opazim zgodbo kot režijo Clinta. Se mi ne zdi, da bi ga lahko označil z enim žanrom. No? Tak multipraktik je. Če naštejem italijanske igralske ikone, Roberto Benigni, Vittorio De Sica, Vittorio Gassman, Gigi Proietti, kateri izmed teh vas najbolj fascinira? Se pravi, ja, vsi našteti so veliki ljudje, ampak dva me fascinirata, še posebno Vittorio Gassman, 100%, on, ja, veste, on je, v mojih očeh je tudi neke vrste legenda, tako da sploh ne morem zares objektivno govoriti o njem. On je zvezda, ne? Ampak po drugi strani imam še nekoga, ki ga blazno občudujem, njega pa tudi ideološko občudujem, se pravi, kakšen človek je bil, kaj je počel, kakšne projekte je zbiral, to je pa Gian Maria Volonté, ki je za cajta svojega življenja bil tudi precej sporna figura v italijanski filmski industriji, predvsem zaradi njegove osebnosti in njegovih prepričanj in njegovih projektov. In to se ni, to je bolj kot ne unikat v italijanski filmografiji, da bi nekdo na tak način lahko preživel, no, tako se bom izrazil, in postal ključnega pomena za kinematografijo v Italiji. Tako da ta dva, no, Gassman in Volonté, to sta dva moja vzornika.
Preostala so nama še vprašanja vašega igralskega kolega. Blaž Valič je z nami. Prisluhniva prvemu vprašanju. Živjo, Matija. Blaž na drugi strani. Veš kaj, poslušalce bo sigurno zanimalo tudi kaj se dogaja na predstavah. A ne? A se ti spomneš svoje prve premiere v SNG Nova Gorica, Norci iz Valencije? A? No, pa pustva premiero. A se spomneš prve reprize? No, daj kaj povej o tem. Tega se zelo spomnim. Se pravi, en kratek uvod na lim temu. To je bila prva premiera in premiera je za igralca v bistvu en velik dogodek, ne? Nabit z energijo, z adrenalinom in tako dalje. In po mesecih študija premiera je na nek način tako kot zalitje otroka. Ne? Po premieri se zalije otroka. In takrat, ker je bila to moja prva premiera, sem jaz tega otroka malce preveč zalil in na reprizi, ki je bila naslednji dan, je moje psihofizično stanje bilo daleč od idealnega. In z Blažem sva pa začela predstavo. In sicer jaz sem nekaj drdral v nekem šoku, da sem, moj lik je baje, da nekoga ubil, še sam ni vedel. Blažev lik je pa bil dober kolega mojega in je hotel vedeti, kaj se je točno zgodilo. In je bilo ogromno enih besed izrečenih na minuto, ampak zaradi prekratke noči postpremierske sem jaz enkrat sred prizora obnemel. Nisem tako, kot da bi izgubil stik s časom, prostorom, da ne bi točno vedel, kje sem, in je nastala tišina. In te tišine v teatru so grozovite, ker igralcu zgleda, da trajajo celo večnost. In nekje sredi te večnosti, ko je Blaž videl, da očitno je moj sistem doživel kratek stik, ali kako naj to imenujem, se je domislil rešitve in mi je primazal eno klofuto sred odra. In takrat po tej klofuti sem že nekako slutil, kje sem. Po drugi klofuti je recimo, da sem že videl barve in svet okrog sebe, po tretji klofuti pa je že stekel tekst normalno. In mislim, da pol ni bilo več ustavljanja. Ampak ja, tega se zelo dobro spomnim, ker kot rečeno, tista tišina, ne, te pauze, ko bi se morala zgoditi replika in je ni, to je muka, vseh muk za igralca. In hvala Bogu za Blažov instinkt, ker je očitno razumel, da tako kot kakšne mašine, ne, ko nehajo delati, rabijo par takih dobrih udarcev, se je tudi moj strojček popravil po treh klofutah, tako da se spomnim tega, zelo dobro se spomnim. Še dve je postavil, ki ima kar prisluhnimo. A se ti spomneš, v kaj si bil oblečen na občini, ko si prejel slovensko državljanstvo? Pa dej kaj povej o tem, no? To je bil edinstven dogodek, ker jaz sem se odpravil na občino, ko sem šel prisegat in so mi odobrili državljanstvo Republike Slovenije. Sem si predstavljal, da bo to nek uraden postopek, da bom v 7 minutah opravil in to je to, ne. Ampak so se vsi kolegi, ne, mislim, velika večina kolegov iz gledališča me je presenetili so me. Mi pa pravili presenečenje in šli z mano na občino in mi tam igrali na kitaro, imeli so kruh, soljo, pa narodne noše in seveda tudi zame eno
narodno nošo, v katero sem se oblekel. In sem potem v noši prebral tisto prisego in slavnostno podpisal ob spremljavi zdravljice. Potem pa je še sledilo pred občino dodatno petje, in sicer sem moral zapeti Slovenec, se mi zdi. Tako da vse skupaj postal en tak edinstven dogodek. No, mislim, da tudi na občini so rekli, da nečesa takega še niso videli in da bi mogoče vsako prejemanje državljanstva moralo tako izgledati, ne? Da se človeka res upelje v to žlahtnost slovenstva. Tretje zadnje vprašanje pa se glasi. No, Matija, zdaj imava pa še zadnje, tretje vprašanje ali zgodbo. Ti si velik ljubitelj starin, to si pridobil po svojemu prekrasnemu očetu in veš, da imam tvojo družino neizmerno rad. Dej povej, ker najbrž o tem nisi veliko govoril, povej kaj o starinah in predvsem o tem tvojem prekrasnem džipu Willisu iz leta 45, če se ne motim. To bo poslušalce zihar zanimalo. In Matija, uživi. Ja, 43. Ja, jaz sem to podedoval od očeta, tole strast za v bistvu za zgodovino, za zbirateljstvo, predvsem nekih vojnih predmetov, pa ne nujno samo. In ja, džip je pa moja, ja, to je ena taka ogromna jeklena igračka, no. Pa sej verjetno me je marsikdo videl na njem, predvsem v zadnjem letu se me je lahko opazilo, ko sem ustavljen z dvignjenim pokrovom oživljal akumulator. To je ena taka strast, ki je, priznam, čisto otroška. Veste, na nek način človek si zaželi enih stvari in jaz sem si najbolj zaželil, da bi en vojaški džip iz druge svetovne vojne lahko vozil enkrat v življenju in se mi je to zgodilo. No. In imam to srečo, da se lahko z njim igram. Tako da je vse skupaj. Se mi zdi, da eno tako vodilo v mojem življenju je polko ne igra na vseh področjih. Matija Rupel, s tem bi zaključila današnji pogovor. Hvala, ker ste bili danes z nami. Ja, ne, najlepša hvala za povabilo, pa hvala Blažu za vprašanja in upam, da ni bilo dolgočasno, no, tako se bom izrazil. Zagotovo ne. Lep dan želim tako vam, kot vsem poslušalkam in poslušalcem Radia Robin. Radio Rubin in 62 minut.